Torej, lep pozdrav v imenu Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Jaz bi podal najprej nek splošen okvir, ki je pravzaprav potreben za razumevanje tega, zakaj se je v našem združenju, zakaj smo se v našem združenju odločili, da se na izjave gospoda, omenjenega gospoda v zadnji sobotni delu odzovamo. Torej, gre za enega od kamenčkov sistematičnega blatenja in razvrednotenja slovenske osamosvojitve, ki se dogaja pravzaprav že vse od trenutka, ko so tisti, ki pravzaprav Slovenije ne bi smeli voditi, prevzeli oblast, bodi si povsem formalno, bodi si tisto v ozadju. Torej, gre za ljudi, ki so že tam v letih 88, 89, 90 nasprotovali slovenske osamosvojitvi, se za nekaj časa, to je moja ocena, potuhnili, potem pa v taki ali pa drugačni obliki zopet obvladujejo slovensko državo. Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve se je v času svojega delovanja, torej v času slabih 4 let, sistematično trudilo za resnico, sistematično trudilo za to, da se dokumenti tistega časa objavijo in seveda sistematično trudilo za to, da te vrednote, ki smo si jih pravzaprav 90% želeli vsi Slovenci, ne utonejo v pozabo. V ta namen smo izdali kar nekaj publikacij, torej pred nami, zato smo danes to tudi tukaj postavili, so publikacije, ki govorijo o začetku veleizdaje Slovenije, ki ni veleizdaja, kot jo navaja gospod Pankihar, ampak je veleizdaja razorožitve slovenske teritorialne obrambe. Izdali smo belo knjigo z dokumenti tako imenovanega, bi rekel, političnega področja tistega časa. Izdali smo knjigo Vojno za Slovenijo, ki govori o vojaških in pa policijskih aktivnostih tistega časa in pa še nekaj drugih knjig, ki govorijo o zakulisju našega osamosvajanja. Sistematične laži, ena od teh je bila objavljena v zadnjih številkah časopisa, pravzaprav so nujno potrebne odgovora našega združenja. Zato smo danes povabili oba, povabili smo jih več, žal se nisem mogli udeležiti, ključne akterje tistega časa, torej ljudi, ki so pravzaprav ne samo v tistih dneh ali v tistih tednih, o katerih govori gospod Pankihar, ampak v precej daljšem obdobju predtem ključno prispevali k tomu, da danes Slovenci živimo v samostojni državi, da smo v euroatlantskih povezavah in nazadnje, da živimo v formalni demokraciji. Vloga posameznikov te diskreditacije pravzaprav ni omejena samo na čas našega osamosvajanja, ampak so po moji oceni to ljudje, ki pravzaprav, ki so vpeti v zakulisna dejanja naše države skozi celotno 20-letno obdobje. Zato bi vas mogoče pozval ali pa vam dal pobudo, da raziščete, kdo je tisti človek, za katerega v svojih spominih, spravo v knjigi gospoda Mohorka, leta trdi, da je z denarjem hotel podkupiti vplivne ali pa odločujoče ljudi nadzornega sveta za to, da ostane v Mercatorju gospod Janković. Kdo je ta človek? Mogoče bo zanimivo izvedeti, kdo je. Kdo so ljudje, ki pravzaprav niso po 20 letih, jaz temu tako rečem, ali pa po 23 letih spremenili svoje mišljenje? Ali so 20 let zgubili spomin ali pa smo prišli v čas, ko je možno diskreditacija, diskvalifikacija, tako kot je bila v preteklem režimu? Snowden je povedal nekaj besed in zbežal v Rusijo. Gospod Mohorko, ne Mohorko, se prečujem, gospod, ki piše, gospod Pankihar, je očitno to, kar govori danes, pred 23 leti, ni vedel ali pa se tega ni pa povedati, ker bi naredil tudi takrat mogel zbežati v Rusijo. Mislim, da so diskvalifikacije na račun našega osamosvajanja, naših osamosvojiteljev presegle vse meje, zato je prav, da se na takrat stvari odzovemo. Mi vam bomo na koncu po besedah naših teh ključnih akterjev tega časa razdelili tudi fotokopije dokumentov, iz katerih bo vidno datumsko, kdaj, kdo je razoroževal slovensko teritorijalno obrambo,
to je odgovor na tisti del, kjer gospod Pantnikar govori o tem, da sta bila gospod Janša in pa delovno gospod Bavčar odgovorna za razorožitev. Tam boste imeli dokumentirano, kdo je to razorožitev ukazal, kdo jo je izvajal, kdo o tem ni nič vedel kasneje. In ne nazadnje, da ste se lahko pred to sejno sobo, tamle zunaj plakat iz Vojaškega muzeja, pogledali celotno kronologijo tega, kako je razorožitev potekala. Kako, kje in kdaj pa je kdo spal, ker seveda v tej zgodbi ni pomembno, pa bosta povedala ostala danes sodelujoča, ki sta eden na operativni ravni, torej človek, ki je na operativni ravni, bil vključen za osamosvojitev in pa podpredsednik poslanskega kluba Demos, ki je bil na tej politični ravni ključen za to, da smo lahko sprejeli dokumente, oziroma ne dokumente, zakonsko podlago za našo osamosvojitev, neposredno predstavili. Hvala lepa za uvod. Gospod Igor. Hvala več. Lep pozdrav z moje strani. In verjetno ste opazili, da sem Antonu Pantnikarju jaz že odgovoril v dveh kratkih odstavkih, ki zadevata njegovi ključni laži. To moram ugotoviti, ne uporabljam teh besed, ampak tako notorično laž, redko kje, kdaj prebereš na dveh straneh srednjega slovenskega tednika oziroma dnevnika. Pozadja so pozakor tednik. In zdi se mi, da je seveda z tega stališča potrebno posvetiti malo več časa, ker je svoje nerazumno in nerazumljivo, da je ob sicer znanih dejstvih mogoče zlahka v osrednjem slovenskem časopisu objaviti tako očitne laži. Namreč mnogi pisni, audio, materiali, oddaje in tako naprej, zborniki dokumentov, spominov mnogih akterjev slovenske osamosvojitve in tistih, ki so to osamosvojitev proučevali, sem v zvezi, kde so pozarjene na publikacije, ki so pred vami. Še ne eno, ki se mi zdi pomembna, to je tista, ki policijsko komponento podrobneje opisuje v knjigi Inštituta za novejšo zgodovino Prikrita modra mreža. So nam zelo jasno povedal, kako so potekali glavni dogodki. Moram zbanalizirati ta vprašanja na ugotovitev, kdo je kje spal še tisto odločilno noč. Je seveda v veliki meri pravzaprav eden od načinov, kako se pravzaprav razvrednoti celotno dogajanje v tistem času. Namreč, če bi bilo samo od tega odvisno, kdo je kje spal, potem bi dejansko v tistem času tako piskali in predstavljam si, da bi ne mogli izpeljati tega izjemnega podviga, ki se je zaključil z zmago v 10-dnevni vojni. Jasno je, da je od pekarskih dogodkov koordinacija, slučajni koordinacije, da se potem dva z takratnim obrambnim ministrom spala več ali manj v prostorih koordinacije. Koordinacija je bila nastanjena najprej na Gregorčičevi, potem je bila nastanjena na Prešernovi v tem delu izvršnega sveta, kjer je danes, mislim, da prostor za tiskovne konference in izjave za javnost vlade in poznaje v Cankarjevem domu. Vse od pekarskih dogodkov je večina ljudi, ki je takrat delovala v vrhu koordinacijske skupine, se pravi štaba, ki je vodil pripravljeno obrambo in obrambo Slovenije, spala praktično na delovnih mestih. V času med vojno je, recimo zase lahko povem, da prve dni sploh nisem spal in nisem bil zaspan, je tudi večina ljudi iz vodstva države bila na svojih delovnih mestih. V mnogih sestankih se spominjajo ljudi, ki so v tistih redkih trenutkih sestankovanja in miru imeli priložnost, da so zadremali, ni bilo malo, med zelo visokimi predstavniki ljudi, ki so to počeli na sejah predsedstva ali pa na sejah koordinacijske skupine. Kar je popolnoma razumljivo.
Ampak že samo dejstvo, da, je, da se nekdo, bom rekel, na en tak popolnoma, lahko rekel, lažnil in nizkoten način spušča v te debate, postavlja več vprašanj kot odgovorov na to, zakaj je potrebno, bom rekel, na ta način. Ne samo trditi, da nekdo ni bil tam, kjer je bil, ampak da bi ga bilo treba zaradi tega, ker ga tam ni bilo, ker je popolnoma neresnična ugotovitev, to, kar ugotavlja Anton Bajkiker, odstaviti in kaznovati. Po svoje nerazumno, ampak če seveda potegneš neko kontinuiteto v delovanju tega človeka, ki kar zdaj prihaja, no, tam pa je imeno predsednik Aleš Hojs, in to, kar je bilo razkrito v pred vključevanju te osebe, ki je tudi bežno, bom rekel, predmet tega intervjuja, mislim, da je to nek obveščevalec jugoslovanske armade Radojčič, kaže na vlogo Pankicherja, ki je bila ves čas pravzaprav v tem, da je opravljal, bom rekel, neke naloge za nekoga drugega in to očitno počne tudi danes. Rad bi rekel, da je to drugo vprašanje, ki zadeva našo sposobnost do odgovora na jugoslovansko agresijo in kdaj in kako, kdo je koga, ki je ustavljal in podobno, potrebno seveda postaviti v kontekst takratnih dogodkov, na to tudi opozarjam v svojem odgovoru, namreč ukaz o uporabi oborožene sile je lahko dalo samo predsedstvo države. To je dejansko bilo sklicano v jutranjih urah 27. istega meseca. Res pa je, da so tanki iz vojašnic na mejne prehode krenili dan prej in da v tem času vse do jutranjih ur ni bilo nobenega odziva s strani predsedstva, ni bilo sklicano predsedstvo. Naša koordinacijska skupina je se takrat lahko uporabljala seveda drugačna sredstva, se pravi z drugimi civilnimi sredstvi smo lahko te zadeve blokirali in policijske enote na Primorskem so to poskušali, vendar na žalost brez uspeha. Veste tudi, da je na dan osamosvojitve in razglasitve samostojnosti, da so Primorske novice išle z naslovom Slovenija proslavlja Primorska okupirana. In v tistem času ni bilo nobenih odzivov s strani vrha države, ki je natančno vedelo, kaj se dogaja, ni bilo vsem zelo dobro obveščeno. Ne povem, da sem prebral tudi in da me žalosti, podobno kot Dimitrija Rupla, to, da se je takratni predsednik predsedstva pridružil. Na nek način bom rekel potrdil besede Antona Bajnkicherja. Zdi se mi prav neverjetno, da se lahko neka oseba poistoveti z tako notoričnimi lažmi. Rečem lahko tudi, da v njegovem odzivu zapiše, da, če se ne motim, da kot on ve, se nobeden od članov predsedstva ni zatekel, on pravi to besedo, zatekel v Cankarjev dom. To moram ga popraviti, da je spominjam se, da je Matjaža Kmecla, ki je prespal v sobi poleg moje. Spominjam se tudi nekaterih drugih članov predsedstva Murmežda, ki so takrat bili v naši koordinacijski skupini. In temu seveda ne pripisujem, bom rekel, nobenih intenc, ki bi jih lahko človek uporabil ali pa na nje pomislil ob uporabi besede za tekel. Zdaj se mi je smiselno, ne nazadnje tudi zaradi tega, ker je v času desetdnevne vojne prišlo do nekaj, da bom rekel, napetih situacij med vodstvom koordinacije in predsedstvom, predvsem glede uporabe sile in predvsem glede delovanja z naše strani, posebej v času, ko je bil Kučan odsoten, se boste spomnili obtožbe, da sva z Janšo Jastreba in da bom rekel siva v neko poroženjsko pati in podobno. Se pravi, na eni strani Anton Bajnkicher, ki očita in ga pri tem podpira predsednik, takratni predsednik predsedstva, da nismo delovali dovolj udarno in da nismo delovali dovolj, bom rekel, ostro zoper agresorja in na drugi strani drugi člani predsedstva, ki so nas obtoževali, da smo preveč
preostro se odzvali, še posebej potem z ukazom z 28. tistega meseca, ko je po bombardiranju civilnih ciljev na štab izdal ukaz o napadu na sovražnikove položaje in o tem, da tam, kjer imamo taktično prednost, da to prednost izkoristimo, ker se mi zdi odločilna poteza, ki je preusmerila celoten prepred, ki je preobrnila vojno v našo korist in ki je tudi na koncu v razmeroma kratkem času pripeljala do tega, da smo mejo osvobodili. In potem je prišlo do tistih dilem o tem, ali bo šla jugoslovanska armada v drugo fazo napada, poznate dokumente Arčičevega nastopa pred oficiri, ki so bili namenjeni, da jih pošljajo za to, da prevzamejo poveljstva nad enotami v Sloveniji in tako naprej, pa tudi njegov nastop na televiziji in tako naprej, pa Negovanovičev nastop na televiziji in tako naprej. Zdi se mi, da je seveda v teh nastopih pravzaprav čutiti neko nelagodje nad tem, da smo kljub situaciji, ki nas je zatekla takoj po prevzemu oblasti razorožitvi teritorijalne obrambe, praktično spopadu z neko osnovno usposobljenostjo ali pa zmožnostjo, da lahko zavarujemo tudi z vojaškimi sredstvi to svojo politično odločitev, ki je bila sprejeta na plebiscitu, da je tu pravzaprav srž teh reinterpretacij in poskusov diskreditacij naših prizadevanj. Mislim, da je z tega vidika prav, da se na take stvari reagira, kakorkoli je, bom rekel, smešno, da danes nekdo oporeka komu, ki je v tistih dneh spal ob dejstvu, da praktično nismo spali. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Moram reči, da sem bil zelo začuden, ko sem prebral te besede Antona Pajnkniherja. Jaz osebno ga ne poznam, ga nikoli še nisem srečal. Bil sem takrat podpredsednik kluba Demos in sem sodeloval na velikih tajnih sestankih, in lahko rečem samo eno. Če ne bi bilo takrat Janeza Janše in Igorja Bavčarja, najbrž danes ne bi bilo Slovenija obstoja. Zakaj? 126 poslancev Demosa, ki smo bili ključni za sprejem zakonodaje o osamosvojitvi na vseh področjih, sta ta dva človeka, ki sem jih imenoval, nas bodrila in vedno zatrjevala, da je milica takratna, ki je vodil Igor Bavčar kot minister, in teritorijalna obramba pripravljena na napad oziroma na poskus obranitve slovenske osamosvojitve, ker to, moram povedati, smo vedeli in so vedeli tudi vrhov. To ni bilo med nami nič skritega, samo pričakovali smo, kaj bo. Seveda pa pozabljamo tudi na to, da je prav spomladi leta 1991 v parlamentu, to bo že veliko krat tudi napisano, bila knjiga, kjer se je podpisovala o vdaji. Med njimi razen Ivana Omana so vsi podpisali, da se ne smemo in da se ne bomo upirali slovenski, v jugoslovanski vojski, če pride na ulice. Mi smo sodelovali zelo, kot Demos smo veliko krat morali stvari sprejemati sami in ključno sami. Naj spomnem samo to, da smo recimo zakon o plebiscitu, ki je bil ključen, prvi osnutek sprejelo 126 poslancev Demosa. Niti eden iz opozicije ni glasoval za. Seveda, kasneje je bilo to drugače. Pa še nekaj. Demos je imel 126 poslancev. Vsi ministri, ki so bili iz naših vrst, so bili tudi poslanci. Ne tako kot danes. Če je nekdo minister, ga nadomesti drugi poslanec. Takrat so bili Igor Bavčar, Janez Janša, vsi, ki so bili prej izvoljeni v skupščino, so bili enostavno poslanci. In smo velikokrat imeli težko nalogo, da smo zagotovili kvorum, da smo sprejeli zakonodajo. Kajti opozicija je bila močna. In pri tem pozabljamo na te stvari. Seveda, sramota, mislim, ki je
ki jo je Pankiker sprožil, pa ne prvi, ne edini, ki se ves čas vali na slovensko osamosvojitev, na slovensko samostojnost. Lejte, 23 let smo samostojni. Mislim, da ni nihče, ki ne pozna razmeri v bivši Jugoslaviji oziroma v republikah nekdanje, ali pa državah nekdanje Jugoslavije, kako tam živije, kakšne tam življenje, kako je pri nas. Ja, res je, da je pri nas veliko napak, ampak tega niso krivi naši osamosvojitelji. Zakaj ravno osamosvojitelje oziroma ključni ljudi pri teh nalogah? Jaz pravim, da so ključni in vedno bom trdil, ne glede na poznejše delo ali karkoli, katerega koli, ampak ključni ljudje so bili te. Med njimi so bili tudi Tone Krkovič in še druge vrsta drugih, ki so delali v ozadju, ki so imeli naši fantje, naši ministri točno sporočila, kaj dela armija. Ne bom nikoli pozabil besed gospoda Janeza Janše in Igorja, kako sta na zemljevidu pokazala, kaj delajo Srbi, kako novačijo ljudi in če bo plebiscit. Po letu 91 je takrat odločno dejal Janez Janša, odstopam od ministrstva, ker ne bomo več samostojni. Zakaj se je gospod Tone Pajnkiher spomnil zdaj po 23 letih, ne vem. Vprašal bi ga za spomin, ali je res takrat pozabil. Sam vedeti pa moramo, da po 23 letih naš spomin zbledi. In to je zbledel njemu, tako kot ostali. Tu je kupa dokumentov, niso zbledeli, so prekopirani v teh knjigah in jih lahko vsak pogleda. Sam žal v naši Sloveniji, žal, tudi dokumenti niso več tisto, da bi nekdo prebral in rekel, aha, to je pa narejeno. In ko slišem, pa nisem šla nobene stranke več, in ko slišem, da ena od strank SDS stalno nekaj prereja dokumente, to sem tudi danes na internetu prebral, sem se spet sprašal, ja, a so res tako, prostite, nepisni, da to prerejo. Da nihče ne prizna več, kaj je takrat naredil, tudi če mu pokažeš, da si podpisal, da si nekaj sprejel, kot je Tone Pajnkiher, prav ne, to pa nisem jaz podpisal, to ni moj podpis. Lejte, to je kratko malo nerazumljivo. In jaz moram reči, bom vedno spoštoval ljudi, ki so takrat delali, ki so ogromno naredili in vedno mi je žal, kadar slišem na televiziji ali po radiju stalno, pa besede o Janezu Janši, ki je, kot sem nekje zapisal, za mnoge Slovence, ki to pravijo, kot da je Bog. Ne vem, ali lahko en človek lahko vse naredi, vsega kriv, kar je narobe, drugi pa vsega dolžni, kar je dobro. To mislim, da je pri nas postalo atraktivno in jaz bi rad videl, da bi enkrat se novinarstvo našlo in raziskalo, kdo v zadju pravzaprav stojilo vsem tem. In kakšen je ključen namen te diskreditacije. Cel svet je bil osupen nad samostojnost Slovenije, ki v 10 dneh premagala 5. armijo v Evropi. Mi pa se danes zgražamo na nekaj, kar sploh ni pomembno, kot so že kolega rekla, kje je kakšen spal tisti dan. Jaz moram reči kot poslanec, kot podpredsednik Demosa, sem spal vedno doma. Veliko krat sem pa prišel domov ob 4, ob 5 sem se stuširal, pa sem šel nazaj. Pa zato nismo imeli nobenih plačil, pa neč, jaz sem pustil gospodarstvo, sem bil v gospodarstvo, sem šel za to v politiko, tiste 2 leti bila osamosvojitev Slovenije. In to sem hvaležen in to bom. Ne glede, da nekateri še vedno vplivajo po njej. Mislim, da bo prišel čas, zgodovina bo prinesla svoje, ko bodo tudi te zaslužni ljudi dobili neke zaslužne besede za to našo samostojnost. Hvala lepa. Hvala, gospod Fitri. Še predsednik, mogoče zaključek. No, mogoče bi jaz povedal samo še besedo, se pravi vsi ti zaslužni ljudje, o katerih je gospod Feltrin govoril, so bili ne nazadnje odlikovani strani predsednika takratnega polisi predsedstva ali pa mogoče bi že samo še predsednik, ne vem, gospoda Kučana. Vsi ti ljudje so bili odlikovani za svoje dosežke v času našega osamosvajanja.
Torej, jaz lahko se tukaj samo vprašam, če tudi gospod, bivši predsednik gospod Kučan zgubi spomin, ko danes pritrjuje gospodu Pankiharju, v letih po osamosvojitvi je pa tako gospoda Bavčarja, gospoda Janšo, gospoda Peterleta in vse ostale odlikoval za njihove zasluge in dosežke v času našega osamosvajanja. S tem bi končal to našo konferenco, seveda pa smo na razpolago za vprašanje. Gospod Bavčar, stilko in zgodno intervencijo. Zdaj se res pogovarjamo v bistvu samo o tem, kdo je kje spal, ne? Ampak vi ste se v bistvu na cel intervju odzvali prav na to, ne? Torej niste se odzvali še na druge stvari, ki so v intervjuju, ampak v bistvu na ta intervju, ne? Mislite, ne odzval sem se še na to, kje in kdaj je kdo uporabil orožje, ne? In zakaj so lahko tanki šli do Brnika in tako naprej. Se pravi, na ti dve trditvi, kjer se posebej apostrofiralo vprašanje, kdaj je procesno sprejelo, kaj so uporabili oborožene sile. Čeprav je bilo tudi to, bom rekel, narejeno na nek način, ki je, če ga berem danes, morda res prav presenetljivo čuden, ne? Ker to procesno je bilo sklicano v dveh delih. Ena je bila zjutraj, ena je bila potem čez dan, mislim, da je bila tam sredi dneva. Ne? In ta, ta skladišča, ki so uporabljena, ki so bila izdana v informaciji o vseh processtva, so bila na nek način, kako rekel, netečna maš, bi celo rekel, nekjer direktno mi pisalo, pisalo je uporabiti vsa sredstva, to je bila neka, ne. Tudi recimo zanimivo je, da ni bilo razglašeno vojno stanje. Ni bilo razglašeno vojno stanje, ne. To gotovo ni bila naša pristojnost. Se pravi, odzval sem se na ti dve trditvi. Na katere druge bi se lahko odzval, ne vem, nisem sodeloval pri drugih stvareh, ki jih v intervjuju omenja Pankiher. Moram reči, da je bil intervju tudi zelo prizanesljiv do njega v tistem delu, ki je po mojem mnenju najbolj aktualen in ki se mu je v tem trenutku pripeljal v njegov kadar in ki zadeva ravno njegovo sodelovanje pri aferi Debelavaz, ki je zlahko odpravil za njim zamahom roke in nihče ga nič ne vprašal praktično več o tem. Tako da to je to. V drugi stvari, ki jaz teh stvari ne poznam, da bi lahko rekordno sodil. Je pa res žalostno, da se zdaj pogovarjamo o tem, kdo je kje spal. Prvi za Peterle je spal v tem izvršnem svetu, jaz sem prišel do njega, je bil ležen na tleh, da vidim v tepih. Mislim, dobesedno, ker se spomnim, da sem ga zbudil. Ampak tega nihče nikoli ni obešal na velik zvon. Mislim, to ni bilo nekaj, kar bi s česar bi hotel delati. To je naravno smešno. Da pa nekdo iz tega izpelje celo zahteva po politični likvidaciji v tistem času, ker te je on izredno rekel, da bi nam moral odstaviti in kaznovati. To se mi zdi pa res ena taka notovična laž, da je do naj treba reagirati. Drugač, Anton Pankiher ni oseba, s katero bi se je zubaril. Ima dosti drugih problemov. No, hvala, Igor. Zdaj, kar se tiče tistega dela, ki govori o tem, da ne bi potični odgovorni razorožili teritorijalno obrambo oziroma ne poskrbeli za dovoljšno količino orožja. Se mi zdi, da je Združenje za vrednote večkrat upozorilo in z dokumenti zadevo podprlo. Zato smo danes tudi pripravili kompletno kronologijo, ki jo imate pred sabo, kjer bi se lahko videli, kdo je 15. izdal ukaz, kdo 15. maja izdal ukaz, kdo o tem 17. ni nič vedel, kako so bili prerejeni datumi v poročilih predsedstva Republike Slovenije o premeščanju orožja, kako je datum, ki je nastal 14.6. drugačen, kot je datum, ki je nastal predtem. Najbolj zanimiv pa se meni zdi, in tega bom mogoče samo pokomentiral, zapis poveljnika teritorijalne obrambe občine Jesenice, ki je 16. maja, torej naslednji dan, pravzaprav na dan, ko so te poveljniki prejeli ukaz o razorožitvi, namreč ta ukaz je bil podpisan dan prej, 15. 16. so ta ukaz prejemali, nemudoma obvestil Republiški sekretariat za ljudsko obrambo, poveljnik je zapisal, da je v trenutku, ko je prejel ta ukaz 16. maja, ob 10. uri obvestil teritorijalnega predsednika, oziroma obvestil
takratnega predsednika izvršnega sveta občine Jesenice, tovariša Kršmanc Tomaža. In nadaljuje, Kršmanc Tomaž mu je povedal, da je takoj, ko je prijel to obvestilo, poklical gospoda Dolanca, tega verjetno poznate, gospoda Staneta Dolanca. On formalno, pokojni, on formalno ni imel nobene vloge v tistem času, imel pa je v območju občine Jesenic vikend, torej očitno so tudi že takrat vedeli, koga je potrebno poklicati. In o tem ukazu je bil preko gospoda Dolanca, tako piše gospod, namudoma obveščen gospod Milan Kučan. Gospod Milan Kučan je bil torej na podlagi teh zapisnikov o razorožitvi glasen 16. maja ob 10.30 uri. Vse nadaljne razlage, dokumente, datume se lahko ogledate v nadaljevanju in pravzaprav sami ustvarite vtis, kdo govori resnico in kdo laže. Dokumenti so verodostojni, so kopija dokumentov iz tistih časov, ne objavljeni danes, objavljeni že pred časom, prvič pa sistematično izbrani v beli knjigi slovenske osamosvojitve. Hvala lepa. Lahko sem še zdaj vprašala gospod Balčar, zakaj mislite, da ravno zdaj je to prišlo na njih? Te stvari se občasno ponavljajo. V nekem trenutku se nekomu zdi, da je morda primeren trenutek. Vsi smo soočeni s svojimi lastnimi problemi in bom rekel z zgodbami, ki jih poznate. Mogoče kdo misli, da je v tem trenutku primerno s takimi lažmi dodatno diskreditirati akterje. Mene pri tem ne preseneča Pan Kicher. Njegova vloga, bom rekel, v inštitucijah, kjer je delal, je bila diskreditacija, je bila, bom rekel, izpolnjevanje nalog drugih. Preseneča me, da se potem, ko se te stvari objavijo, da me kdo, kot je bil takratem predsednik države, reče mirno, da njegove trditve več ali manj držijo. Mislim, to je to, kar me preseneča. Mene pa nikaj ne preseneča. On je, nekaj tako, ko, bom rekel, flagrantno šel čez neke temeljne principe, ne samo profesionalnega, ampak tudi etičnega ravnanja ljudi, da to ni nekaj, kar njema ne bi bilo podobno. Da se nekdo tako mirno zlaže, ob tem, da se seveda mora domneva, da bo nekdo se oglasil, pa bo rekel, da se vem, da vemo, se nas je bilo takrat tok in tok, ker tam in tam smo bili. Ne, ampak medijska. Medijski prostor je seveda naklonjen tovrstnim objavam in v tem intervjuju je to bil bloziran tekst, ko so bili, bom rekel, tisti fleši, ki so še dodatno težo dali tem izjavam. Prv tem, točno tem okoličnim nežem. Tudi Planet Sijol je povzel v glavnem samo to. Tam sprašujete, zakaj se sem samo na to oglasil. Vse, bom rekel, ne vem, je to čas tisti kumac, kot so nekateri rekli. Dvomem, da bi lahko tako enostavno pojasnil tak enopolično reži. Ampak vi recite, da nas bo, jaz ne vem, da se bo to v bistvu te dve resnice, različne resnice, ki obstajajo v bistvu okoli tega, okoli te osamosvojitve, okoli orožja in tako naprej, kdaj bomo to presegali? Pa me razumete, vedno je na eni strani imamo osamosvojitveno vojno, ljudi, ki so sodelovali takrat, na drugi strani ljudi, ki pač na nek način jih spodbijajo ali pa resnico. Veste, to so stvari, ki še vedno delijo Slovenijo. Ne? Jaz bi samo to, ko vas popravil, gospa, če dovolite, pa ne bi zapretna, ne? Izvolite, ni dve resnice, resnica je zmeri več samo ena. Torej imate lahko dve leži, tri leži, deset vozijo, ne? Ampak resnica je pa ena. Zdaj, kaj je resnica, ne? Poskušamo v združenju obelodanja z dokumenti. In jaz mislim, da bolj verodostojnih stvari, kot so te dokumenti, zaenkrat nima. No, ampak, rekel bi le to, ne? Ne spomnim se točno, kdo je to izjavil, ampak eden od zgodovinskih teoretikov je rekel, da je zgodovina vedno polje bitke za sedanjost in za, bom rekel, sedanje razmere. In mislim, da je v teh poskusih diskreditacije, v teh neprestanih ponavljanjih nekih manter, da gre v resnici za to.
treba izkusiti zato, da se v nekih aktualnih političnih družbenih razmerih vzpostavlja neko stanje, ki je nekaterim od teh akterjev očitno soočenih z svojo lastno slabo vestjo v glede tega ključnega obdobja slovenskega osamosvajanja, potrebno vedno znova in znova take incidente ustvarjati. In tudi to izjavo tega akterja, ki je predmet današnje tiskovne konference, razumem v tem smislu. Gre za nekatere aktualne cilje, ne gre za zgodbo, kot je rekel predsednik, o tem, kaj se je takrat res zgodilo. Ker to je nekaj tako evidentno, netočnega in lažnivega, da se v tem ni mogoče pripoznati. Veste, mi se lahko prepiramo z nekaterimi zgodovinarji o tem, kaj je v resnici pomenilo nekaj dejanje pri nekaterih tako evidentnih stvarih, o tem, kje je kdo bil, ob tem, da to ne zadeva zgolj izjave tih, na katere se to nanaša, ampak tudi recimo, kdaj je kdo komu ukazal uporabo strelnega orožja, ob tem obstajajo zapisniki državnega vrta. Čeprav je zanimivo, da recimo magnetograma tega, točno tega, te seje predsedstva ni. Ne? To je menda edina seja, kjer magnetograma ni. Ne? Najbolj, tako je kot ena najtežjih sej in najbolj ključnih sej predsedstva tega vrhovnega organa ne obstaja. Sem res na ključe, zelo čudno. Če imaš nekaj drugega obstaja, pa drama, to je ključna seja, to ne obstaja, mislim, to, ne vem, kaj bi rekel, ne. Ampak, to je to. Mislim, da je v tem stavku, ne, o zgodovini kot sredstvo za obračunavanje v sedanjosti, ne, ker imate celo vrsto teorij, da zgodovina praktično se nikoli, da to ni nekaj, kar se, da je to nekaj, kar tako rekoč, da je nastalo živimo, da se stvari nekih teoretičnih debat o uporabi zgodovine v aktualne politične namene. To je pametni Heidegger. On je bil zato, da je pač načel neko temo. V te ključni tega se dobro ne pove nič. S tem, da obstajajo magnetogrami in ljudi, ki se svega obtožujejo zelo resnih. Resnega sodelovanja v tej zgodbi zdaj pa vas jo, ne, in tako naprej. To je to.